Torej, nahajamo se v Muzeju za umetnost in obrt v Zagrebu, kjer sem se odzval na razstavo, ki je nastala v sodelovanju z Cankarjevim domom. Gre za izmenjalno razstavo hrvaških umetnikov v Ljubljani in slovenskih v Zagrebu. Predstavljam nekako 10 let svojega dela, od 2007 do danes. Razstava je mogoče razdeljena na dva dela. V enem delu so skulpture, ki so nastale od 2010 do danes, se pravi, so 4 velike skulpture in zadnja, ki je nastala letos. Poleg tega so še risbe in objekti. V drugem prostoru so stvari, ki so mogoče malo starejše, z letnico 2007 in naprej. To so pa stvari, ki so bile že večkrat razstavljene in so narejene predvsem ebenovina, srebro, granit in bron. Tako da nekako sem to povezal v celoto, ker mi je tudi prostor sam to omogočil. Kar je za moje delo najbolj značilno, je to, da je material v prvi vrsti. To se pravi, jaz bi temu lahko celo rekel, da ni bila najprej beseda, kot je zapisano v Bibliji, ampak na začetku je bil material. To se pravi, samemu materialu pa skušam dati absolutno pomembnost in prednost. Zdaj, če bi nekako tako schematično pokazal način mojega dela, zdaj, če si predstavljate nekdo ali pa večina umetnikov dela na način, ko grejo od besede preko skice in počasi napredujejo ali pa si izbirajo material. Jaz pač skušam delati ravno obratno, se pravi, najprej je pomembna izbira materiala, se pravi, najprej si nabavim ali dobim ali opazujem eno veliko količino, ali voska ali brona ali se odločam za srebro in tako, in potem, se pravi, grem v obratni smeri od materiala proti besedi, se pravi, proti neki zgodbi, proti izpovedi. In zdaj zelo pomembno je pa to, da v tem procesu dela, v katerem ne vem, kakšen bo končni rezultat, skušam, ko vidim, da je beseda začela prevladovati ali pa da je zgodba preveč očitna, skušam to podobo nekako zamrzniti in te zgodbe ali pa te besede ne zaključiti v končni stavek oziroma z neko piko. Se pravi, pustim material, da deluje sam, da zgovori resnično svojo zgodbo. Zdaj, v tem procesu dela, ki me spremlja že toliko let, sem pa videl, da bi bilo še zelo dobro, če bi tudi izključil samo roko. Kajti roka je neko retorično sredstvo nas umetnikov. Se pravi, mi umetniki preko roke sporočamo te vsebine svojih del. Se pravi, in zdaj, kot sem rekel, če hočemo ostati najbolj iskren in najbolj pošten do materijala, tega materijala ne smem oblikovati. Moram dopuščati, da se sam oblikuje, da sam govori svojo zgodbo. Ker če bi uporabil roko, bi to pomenilo, da s to retoriko roke gledalca zapaljujem. Zdaj, lahko bi ga zapaljeval, to sem tudi že večkrat povedal, ali proti mogoče retorika, vemo, da je
umetnost ali metoda zapeljevanja, ne, sogovornika, ne, se pravi, sogovornika z besedo zapeljujemo, ne, lahko ga pa zapeljujemo tudi z roko. Ne. Se pravi, preko roke, ne, lahko govorimo na vse zadnje tudi laž ali resnico. Ne. In ker jaz roko izključam, ne, resnico moje ne, govori sam material ali pa tudi laž. Ne. In tukaj moja roka ni nikako na noben način vključena. Ne. Tle na tej razstavi se vidi predvsem, kako sem začel s temi odtisi, ne. Se pravi, odtisi, tudi te stvari, ki so odtisi, recimo vode, vetra, različnih predmetov, no, mogoče tudi nekje so odtisi rok, ne, ali pa odtisi drugih predmetov. Tudi tukaj je roka sama izključena, ne, in odtis je tisti, ki nakazuje na ta proces dela in na to reakcijo materiala na ta odtis. Ne. In kot sem rekel, zdaj sem pač prišel v to fazo uporabe teh ogromnih količin voska in ta vosek ustvari to formo sam. Ne. Se pravi, da kot sem rekel, najbolj izraža to svojo iskrenost, poštenost. Ne. Zdaj tudi sam naslov razstave Sine Cera cum Cera je nekako dvoznačen. Ne. Se pravi, lahko bi ga brali kot brez voska z voskom. Ne. Sine Cera je pa tudi vpeljuje to dvojnost pomenov. Ne. Sine Cera namreč v renesančni etimologiji, ki izhaja nekje iz renesanse ali še prej, ne, je pomenilo, da brez voska so kiparji hoteli kupcu pokazati, da je neka skulptura, popravljena ali pa restauriranja brez voska. Namreč, ker tiste stvari, ki so bile popravljene z voskom, ne, v vosek je bil pa zamešan recimo prah, kamna, ne, so pač imitirali neke dele telesa, ki so manjkali. In brez voska pomeni v bistvu iskreno, pošteno, ne, in to je etimologija besede sincerely, ne, Sine Cera, se pravi iskreno, pošteno, avtentično, ne, pravilno. Ne. Ta prostor sem ga večkrat že prej obiskal in si nekako razstavo tudi zamislil, ne. Je zelo zanimiv s temi v bistvu stebri, ne, in razmišljal sem, kako v bistvu te stebre ne podrediti ali pa jih navsezadnje brisati, ker je to tudi nemogoče, ne, ampak svoje skulpture nekako spraviti v nek dialog s temi stebri, s temi prostori. Ne. Tako da mislim, da je pač končna podoba te razstave dosti dobro uspela. S postavitvijo sem zelo zadovoljen, ker je prišlo res do nekega dialoga med tema dvema prostoroma, med stebri, med skulpturami. Tle je še nek umestni prostor, kjer so res prevladujejo pa te neke horizontale, ne, v nasprotju s temi vertikalami. Ne. Tle za mano so skulpture, ki so mogoče pač nekako diagonalno postavljene, in pa tle za mano je tudi nekaj stvari, ki je manjših, kjer sem uporabil pač zid kot nosilec za te podobe. Tudi to je bilo neko pač mogoče srečno naključje, da sem sodeloval pri tem projektu z nekim
profesionalnim osvetljevalcem, galerij, teatra in človek dela tudi v filmu, in skupaj smo nekako rešili, da je res tudi prišlo do igre teh pač svetlobe in senc. Namreč ta vosek res zahteva neko tako nežno svetlobo, ne preveč močno, ne preveč kontrastno, in s tem smo dosegli pač vse te efekte, ki jih vosek res nudi. Vedno je nek dialog med temi materiali, vedno uporabljam. Zdaj pri srebru in ebonowini je predvsem iskanje te barvne konfrontacije, se pravi nekaj belega, nekaj svetlega, nekaj kovinskega, pač se konfrontira z nečem najbolj črnim, najbolj žametno globokim, kot je neka ebonowina. Zdaj, pri vosku je pač ta konfrontacija te posode, železne posode, v katero pač nalivam ta vosek, in v kateri se potem ta vosek tudi trdi, in se, kot sem prej rekel, sam oblikuje v neko in doseže tisto stopnjo, končno stopnjo te forme. Tudi bron in granit sta materijala, ki jih večkrat uporabljam.